Šipe, da bi mogel imeti, ha? Ja, pa v tej sranci, ne zove. Da gre počas. Zdaj pa nekaj veni zlega. Trigla 272 je neposredno za tanki, so že mimo cerkve, grejo v Šentvidu vsa moment, naravnost grejo, po Celovški. Želo prvi Šentvidu naravnost po Celovški. Tako, ja. Stavili so se. Zdaj se pa vstal. To vam je na pizderijo. Zdaj boš ti pa zdaj, no? Prosim. Ne zavljajo. Pa tam nas prvo zapel nekaj kulesarov.